Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošle, dobrodošli v novi epizodi podcasta Večer uživa. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, kako uresničiti zastavljeno, kako uresničiti zastavljene cilje. Kako se soočiti z raznimi strahovi in dvomi, ki se pojavljajo na naših poteh do te uresničitve oziroma do samouresničevanja in ne nazadnje tudi osvobajanja. In kaj sploh je osvobajanje, kaj je tista prava svoboda in zakaj je pomembno, da jo nekako dosežemo, se pravi za kakovost našega življenja, za neko polnejše in zavestnejše bivanje. O vsem naštetem se bomo pogovarjali z mentorico za osebno rast, Petro Kmetec. Petra, živjo, dobrodošli. Pozdravljeni, zdravo. Zdravo. Petra, kako ste? Jaz sem super, fino, hvaležna za to povabilo v tale podcast in upam, da bova lahko poslušalkam, gledalkam, gledalcem povedali nekaj novega, da se bodo lažje odločali za novo leto, kaj narediti naprej. Krasno. Povejte mi, Petra, vi sicer, zdaj leto je še mlado, januar je, še niti na polovici januarja nismo. Povejte mi, Petra, sicer tele razne za obljube ali pa postavljanje nekih ciljev okoli novega leta, vam je to blizu sicer ali kako vi gledate na to? Te novoletne za obljube mi sploh niso blizu, ker enostavno vsaj kot za obljuba ne deluje. Ne, vse te raziskave, ki že mnoga leta delajo in mislim, da tudi naši Slovenci, večina se to izvaja v Angliji, v Ameriki, enostavno te razne raziskave kažejo, da večino oziroma 80% ljudi nekje po 2 tednih in Strava je dala prav ven en quitting day, ne, dan, ko prenehamo z temi zaobljubami, ki so ga postavili na 19. januar. Res. Ne, to pomeni, da 80% ljudi, ko je 19. januar, tukaj že pozabi na vse to, kar so si, ne vem, 31. 12. zvečer ali pa 1. 1. zaobljubili, to bom pa letos naredil. Ne. In jaz mislim, da ni problem samo v nekih ciljih, v nekih željah, ampak je bolj težava v tem, ker ljudje ne razmislijo dovolj dobro oziroma ne naredijo pravega cilja. Ne, ker cilj je povezan z malo več, kot pa želim shujšati. Ker želim shujšati, želim biti bolj srečna, bolj uspešna, želim se bolj zdravo prehranjevati. To ni cilj, ne? To je ena želja. Okay. Zdaj, kaj pomeni shujšati? Ne, je pa že malo bolj detaljno usmerjeno. To pomeni, če želim shujšati, se vprašam, ok, koliko želim shujšati, dokdaj želim shujšati, katere korake bom obrala na poti do tja, da bom prišla do tega cilja. Ne. Nisem neka želja, ki jo pač imamo. Ne. In potem je zelo pomembno še, da imamo, ko se odločimo za nek cilj, da vse te majhne spremembe, ki jih želimo narediti, ki jih moramo narediti, ker drugače pač bi že ta cilj zdavne dosegli, če bi jih imeli, enostavno nekako vnesemo v naše rutine, v tiste naše navade, ker brez navad, brez rutin, ne, hitro tiste stare navade, ki jih imamo, pridajo noter in spet se znajdemo 20. januarja, se zbudimo zjutraj in imamo vse tiste stare navade, ki smo jih imeli prej. Pozabimo pa, da smo si želeli malo več meditirati, bolj zdravo jesti, se več gibati, ne, ker enostavno zgodi se življenje. In zdaj, če nimamo utečenih stvari, tako kot je utečeno, da zvečer zjutraj si umijemo zobe po vsaki hrani, se stuširamo, ne, to je vse utečeno. Če te nove stvari niso utečene, pač enostavno pridejo vnotr tiste stvari, ki pa so, recimo brskanje po telefonu, gledanje televizije, ko pridemo ne vem, iz službe domov, se vležemo na kavč ali poberemo revije ali pa karkoli pač ljudje počnejo. Ne. Petra, pa kaj je ravno tisto, kaj bi rekla, da je ključno za to, da mi pademo v neko rutino oziroma da ustrajamo. Zakaj nekaterim uspe, drugim ne uspe? Kaj je tisto, ali je to neka, kje se zgubi ta čar te neke motivacije, notranje motivacije oziroma kaka motivacija sploh mora biti, da prebijemo tisto neko mejo, da zdaj pa smo v tisti rutini oziroma da pa lahko pademo. Ključno vprašanje. Motivacija je vse.
Ja. Ne, ampak motivacija je na začetku ogromna. Vedno imamo ful motivacije, ko se odločimo za nekaj. Je pa umetnost, kako to motivacijo vzdrževati. Ne. Poznamo v bistvu tri različne motivatorje. Notranji, zunanji, pa ki je povezan z nekom. Ne. In tisti so, ugotovili so, da naprimer notranji motivatorji, tisti, ki so znotraj nas, ki niso vezani na neke zunanje dosežke oziroma sam želim zaslužiti več denarja, zakaj ne vem, ne? Ampak točno vemo, kaj nas motivira. In pa če je povezano to še z nekom drugim, ne? Da lahko poskrbim za svoje starše ali pa da nudim svojim otrokom, jim lahko omogočim boljše šolanje ali karkoli takšnega, je potem ta motivacija mnogo večja, pa bolj se držimo tega. Kot pa, če smo usmerjeni ali samo na se, ali pa na neke zunanje stvari. Želim shujšati, zakaj? Zato, da bom boljše izgledala. Ne? Je to ena taka zunanja motivacija, ki pa meni mogoče niti ne predstavlja neke prave motivacije. Ne? Ker prava motivacija je, zakaj? Zakaj to želiš? Ne? Zakaj nekdo nekaj želi narediti? In potem jaz jim vedno rečem mojim strankam, naprimer, ko delate cilje, vprašate se, kaj želite imeti od tega? Ne sem gledati tistega cilja, ampak vse ostalo. Ne vem, če želim shujšati. Zakaj? Ne? Ali si želim imeti tisto lepo obleko gor poleti, ali biti v kopalkah poleti, ali si želim tudi čez 10 let, ko bom stara, še vedno biti fit, ne? Ali pa na svoja stara leta pri 90-ih še si sama zavezati čevlje in si skuhati večerjo kosilo. Ne? Kaj je potem tista motivacija? Teda je treba iti malo globje noter. In potem, ko imajo ljudje motivatorje, ko jih vedo, jaz svetujem, da si jih zapišejo. Ne? Tako, da si napišemo kot na neke kartice ali pa na ohranjevalnik zaslona motivacijo. Aha, hujšam, zakaj? Ne? Zato, ker želim obleči tisto obleko, zato, ker želim biti ponosna na se, zato, ker želim sama sebi dokazati, da zmorem. Ne? In potem, ko vsakič, ko pogledamo telefonček in vidimo na ohranjevalniku zaslona, aha, te moje motivatorje, lažje vztrajamo še en dan, ne? In gremo naprej. In tudi, ko pridajo kakšni težji dnevi, kaj ti življenje se zgodi, pa se ne naspimo ali pa imamo, ne vem, glavo bol, dobimo gospoda C in nam vse skupaj poruši, ne, se skregamo v službi ali pa z partnerjem in potem so to vse taki zunani, jaz temu rečem, rušilci naših sanj, ker enostavno posvetimo vso pozornost, vso energijo reševanju trenutnega izziva, ki je pred nami in pa potem na te stvari, na naše cilje, ki so malo pozabimo. Ne? In zdaj, če imamo dobre motivatorje, če nas nekaj nenehno opominja, gled, to delaš zaradi tega, ker si to res želiš, je lažje potem priti nazaj. Ne? Pa vztrajati na tej poti. Tudi, če smo 2 dni zašli, pa 2 dni se tega nismo držali, ko vidimo opomnike povsod okrog sebe, ne se spomnimo, aha, to si želim. Pa potem lažje iti nazaj. Ja, zato ste mi zdaj dobro dali istočnico v smislu, ker na poti, ne, ko sledimo cilju, ko jih zasledujemo oziroma se nekako tudi samo uresničujemo, pogosto pridajo momenti, tako ste rekli, neki zunanji motilci ali pa dvomi in strahovi. Ne? In s tem je tudi treba, smiselno je, no, da se z njimi soočemo oziroma jih presežemo. Kaj vi svetujete? Kako vi to recimo osebno počnete? Ko pridejo dvomi, ko pridejo strahovi, se je treba vprašati, kaj nam, pred čem nas tile branijo. Ne? V bistvu, naše telo ima en spomin oziroma ve, kako se mi počutimo v določenih ali delovanjih ali časovnih obdobjih našega življenja. Ne? In če naprimer leta 2020 sem jaz ogromno delala zaradi tega, ker sem želela zasledovati svoje poslovne cilje in sem želela dobiti ali več strank ali narediti ne vem, določeno število pogodb izvest, kaj pač ljudje počnejo in če sem v tem izgorevala, če nisem imela časa zase, ne za svojo družino, ne za prijatelje in sem na nek način sama sebi dala vedeti, da to tako dolgoročno ne bo šlo. Ne, ko si rečem za leto 2022, da pa želim poslovno še bolj uspet, ne, bo moje telo reklo, ha, stop, ne. Ne boš. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker hočem še bolj uspeti, to pomeni mojemu telesu, ne, ki že tako ima težave s tem, da preveč delam, da bo imela še manj časa zase. Ne? In potem se treba tu vprašati, ok, kaj me ščiti zdaj ta moj ne, ta moj strah, ta moja notranja blokada, zakaj ne morem naprej, ne? Pred čem me ščiti? Ne? In običajno pridemo res do tistih
globokih stvari, naprimer tukaj, da ne izgorim, da poskrbim zase. Ne? In ko enkrat to usmislimo, ko potem najdemo novo pot, novo strategijo, ker ni vedno nujno, da je več dela pomeni boljšo kariero, ne? Lahko samo malo spremenimo način delovanja, pa dosežemo v bistvu enako ali pa še več rezultatov. Ne? Tada tudi enako pri hujšanju, pri enako pri gibanju, pri vsem. Treba se vprašati, kaj nam ta strah sporoča, pred čem nas ta strah brani, kaj je tisto, kar nam v bistvu naše telo želi s tem, ko nas je strah, ko nečesa ne dosežemo, ko imamo kakšno blokado sporočiti. Tako, poslušati se. Spet pri poslušanju sebe, ne? Poslušati sebe, ja. Zdaj smo tu pa to sprejeti. Tako in upoštevati, ne? Vse vi ste imeli en tak, ko sem brala, zdaj ste mentorica za osebno rast, ne? Ljudem pomagate, da nekako živijo bolj polno, v skratka, da živijo dobro, da se dobro počutijo. In en tak klic oziroma neke vrste budilo oziroma dramilo ste vi imeli, ko pravite, ne, da ste na to pot samo raziskovanja šli, ko vi ste želeli zelo tu okolici ugajati, ne, in to je verjetno ena največjih napak, ki jo počnemo. Kaj se je zgodilo z vami? Tako bom rekla, je napak, pa ni napaka. Ne? Aha, napaka je, kadar imamo notranjo prisilo. Okay. To pomeni, da če jaz čutim, jaz sem vredna, jaz sem ok, samo kadar ugajam, to ni ok. Ne? Ker potem imam, kadar ne ugajam, občutek, da jaz nisem vredu. Ne? Drugo je, če jaz želim ugajati zaradi tega, ker pač želim mojemu partnerju zjutraj skuhati kavo, ker vem, da je njemu to všeč. Ne? Če pa jaz moram to narediti, ker drugače bom jaz mislila, da jaz nisem vredu žena ali pa partnerka in bom zaradi tega imela o sebi slabši občutek, ne? Ali pa bom celo mislila, da nisem ok zanj, ne? Ja. Bolj pa to ni vredu. Ne? Teda tu imamo potem to različen pogled na ta ugajanje. Ne? Teda je ok, če mi zavestno rečemo, glej, želim narediti nekaj za to osebo, je super. Če pa moram to narediti za neko osebo, zato da imam jaz občutek lastne vrednosti, to pa je potem tisto, kar je pa preveč, ker potem bomo posod ugajali, ne bomo našli tiste zdrave meje. Ne? In nas bo v trgovini nekdo nekaj prosil, pa mu bomo pomagali, pa nas bodo doma nekaj prosili, pa jim bomo pomagali. In enostavno ni konca in ni konca temu. Ne? In se preveč razdajamo in na koncu resnično nimamo več časa in ne energije zase za svoje potrebe, se čutimo izpiti, začnemo zameriti ljudem. Ne? Čeprav je na nas tisto, da meje postavimo, da rečemo, glej, tu je pač zdaj moj čas, tu sem jaz, ne? Tu pa je moj čas za vas. Na meje so tiste. Ja. Veli govorimo o mejah, postave, ki pa redko kdo zna, ne? Se treba naučiti to. V bistvu je treba najti vzorce, zakaj jih ne postavimo, ne? Ja. Ker zelo lahko je reči, ja, postavi meje, ne? Ja. Ampak, če imam občutek, ko jaz mejo postavim, pa če ne razrešim tega, kaj mene žene, da te meje ne postavim, se bom vsakič čutila, da nisem ok, če to mejo postavim, ne? Ker nisem razrešila znotraj sebe tistega notranjega priganjavca, ki me pa žene v to, ne? Imela vedno, ko bom mejo postavila, se bom ali počutila krivo, ali slabo, v glavnem ne, da nisem ok, ne? Nisem v redu. Treba najprej odkriti vzrok, ga popraviti, oziroma preseči in potem bi lahko deluje ta formula postavljanje mej, ne? Petra, zdaj, če se še samo malo vrneva k temne, k zasledovanju nekih ciljev oziroma nekih, nevrkarano za obljub, no, nekih odločitev ali pa izpolnjevanju nekih, pa nevrkarano želja, skratka, da sledimo neki strasti, želji, veliko krat se tudi oziramo na, ne upamo narediti nekih ključnih korakov, zato ker si mislimo, kaj bodo pa rekli drugi. In nas na poti do cilja mnenja drugih hromijo. Petra, kak ste vi s tem? Kak presegate? Jaz vedno rečem, poslušajte sebe. Okay. Ne? Je pa zmera se treba vprašati, kaj zahteva, v bistvu, kaj zahteva situacija, kaj si želim jaz, pa v bistvu, kaj lahko sedaj naredim. Ne? Teda je včasih fajn, da malo vse nekoga poslušamo, ki mu zaupamo, pa ki je kredibiln, da tako rečem. Ne? Ne, ker vsako sosedo na ulici, ki nas ustavi, pa nima pojma sploh, kakšne so naše zmožnosti, sposobnosti, kaj želimo doseči in jo v bistvu poslušamo, govori nekaj zaradi svojih strahov, ne?
ampak je pa včasih dobro kakšno drugo mnenje nekoga, ki je kredibilen na svojem področju na tem, kaj govori, tudi poslušati. Ne. Je pa res, da večino poslušamo ljudi, ki so nam blizu in mogoče niti niso toliko podkrepljeni z znanjem, ne, in tam je pa fajn potem sebe malo bolj poslušati, svojo intuicijo, to, kar si mi resnično želimo, kaj je tista naša strast in jo zasledovati, ker recimo, če mojo zgodbo povem, jaz sem poslušala moje starše, ki so želeli najboljše za mene, jo je pojdi na EPF, ne, ja. Takrat, ko je še bil, ne, ampak meni je bilo, ta ekonomija mi je tuja, čisto, ne. Sem si želela nekaj drugega, ampak ja, pa tam boš dobila službo, pa pojdi, ne. In enostavno sem šla, sem naredila tisto diplomo do konca, ampak potem, ko sem imela tisti papir v roki, mi je bilo tak, kaj si naj zdaj s tem, ne, tak prazno sem se počutila in enostavno ni bila ta dosežen cilj, ki je bil, ni bil moj cilj. Ne. Teda je boljše zasledovati svoje lastne cilje, ne pa cilje, ki se nam zdijo, da so morda naši, so pa od naših staršev ali pa slišimo nekoga, kakšnega influencerja, da to počne in potem mi mislimo, aha, če hočem pa, ne vem, se bolje počutiti, pa moram zdaj delati to, ko on, ona dela. Ne. Ampak to niso moji cilji, to so cilji nekoga drugega. Ne. Teda je super sebe poslušati, pa posebej tisti, ki ne znajo stopiti v stik sami za seboj, ker enostavno imajo nenehno svoj notranji svet usmerjen navzven, ne, v telefončke, na TikTok, na Instagram, na televizijo. Dajte vsaj vsak dan 10-20 minut posvetiti svojim lastnim mislim, biti v stiku s tukaj in zdaj za svojimi občutki, za svojimi razmišljanji, ker telo nam pove največ. Ne, če znamo poslušati sebe, smo naredili, mislim, da največ, kar smo lahko. Ne? Ker nam telo nam bo hitro povedalo, če nismo v skladu z temi našimi vrednotami, z našimi željami, z našo identiteto. Ne? Je pa fajn vedeti, kakšne so naše vrednote. Ja. Ponavadi je to vse kar malo pomešati, pomiksano, ne? Pri ljudeh. Sploh tole, veliko tudi govorimo o intuiciji, vse ste rekli, prisluhnici, poslušati intuicijo, ljudje sploh ne vejo, tukaj so preglašeni z umom, da niti ne poznajo glasu intuicije, ki je ponavadi zelo tih, oziroma, tako kot ste rekli, govori tudi preko fizisa, ne? Preko telesa. Vi imate take izkušnje, verjetno, ne? Oziroma, kako vi slišite to svojo intuitivno plat, kako jo zaznavate? Jaz rada pišem. Ne, in tudi, naprimer, pri strankah ugotavljam, ko se pogovarjamo, pa rečemo, kaj zdaj pa si napiši sama sebi, recimo, eno tako pismo, ki bi ga želela dobiti. Ne. In ko se pogovarjamo, večina z ženskami delam, je to vse normalno, pa mi točno povedo, kaj bodo napisale, pa to neko, pa je treba zapisati, pa jih potem vprašam, si zapisala? Ne. Reče, ne, nisem mogla. Ni ne. Nisem mogla. Zakaj ne? Zaradi tega, ker notranji ne verjame to, kar v bistvu telo ni hotlo zapisati enostavno, ker je njen v bistvu ta podzavest ni bila v skladu s tem, kaj je želela napisati. Ne. In nekateri imajo to zelo močno razvito, nekateri lahko zapišejo, kar koli želijo, ne. Ampak se mi zdi, ko se začnemo malo poslušati, ko si začnemo dovoliti, da sploh se slišimo, takrat lažje stopimo v stik s tem našim notranjim delom, notranjim svetom. Ampak večino ljudi, tako kot ste rekli, je toliko usmerjenih navzven, da enostavno tudi, ko pride tisti trenutek, ko slišijo intuicijo, jo spregledajo. Ne? Tudi verjetno se pogovarjate kdaj s kom, ko vam reče, ja, pa vedela sem, da ne bi smela tega narediti, pa sem vseeno naredila, ne? Ne, teda intuicija je bila, tam je rekla, glej, ne narediti, ampak um je bil pa toliko močnejši, pa smo povozili vse skupaj. Neko bolj logično razlago je podal, ne, ker intuicija ponavadi daje take popolnoma, ne, bom rekla, logične, no, čist tak. Običajno grejo čist njim z nekim sistemom, ne, in se ustrašimo in lažje si je res nekako uravnavati po nekih zunanjih, se pravi, signalih, usmerjevalcih, kot pa potem notranje. Vse konc koncev nismo bili, Petra, tega verjetno naučeni. Ne? Se sami pravite, starši so vaši tudi delovali iz neke skrbi in strahu, gotovosti, pojdite na EPF, ne? In se potem tega moramo naučiti. Ja, treba se naučiti, ja. Nekateri otroci imajo to malo bolj razvito, pa so bolj, ne vem, trmasti in vztrajni in gredo tisto,
po svoje, drugi pač so malo bolj prilagodljivi in ubogljivi, ne? Tako da smo si različni. Ne? Hvala Bogu, da smo si različni. Se pa da marsikaj narediti in tudi naučiti, ne? Če le imamo voljo, pa če le imamo željo. Tako. In zdaj, če samemu to ne gre, je fino, da si kako pomoč, verjetno kako mentorstvo poiščemo, recimo, vi to počnete. Koga ste pa vi sami imeli za mentorja? Kdo vam je vam osebno najbolj pomagal? Jaz sedaj delam z enim terapeutom iz Maribora, drugače pa je bil moj mentor dr. Zoran Milivojevič, pri njem sem tudi naredila to transakcijsko analizo in sem se ogromno naučila od njega, tudi delam z nekaterimi mentori iz tujine, tako da je fajn je v bistvu si najti različne mentorje za to, kar pač počnemo. Ne? Ne vem, če želimo se malo bolj zdravo prehranjevati, najdemo nekoga, ki nam bo pomagal na tem področju. Nismo vsi za vse. Ne? Jaz pač delam z ljudmi na področju delov postavljanja ciljev, uresničevanja oziroma preprek teh, ko si nekaj želijo, pa ne dosežejo tega, ker pač imajo razno razne ali omejujoča prepričanja ali kakšne strahove, dvome, sami vase, ne, in potem poskušamo najti te blokade, kaj je tu znotraj in iti naprej. Zaživeti na nek način boljše življenje, ne, ker se mi zdi, da vsak človek ima toliko potencijala, ne, in škoda je, da zaradi vseh teh strahov oziroma naučenih razno raznih v bistvu teh če se, ne blokat, ampak ko nam starši začnejo tega ne smeš, to ne smeš, to moraš tako, v bistvu vse teh zapovedi in prepovedi, ne, če zaradi tega ne upamo pokazati tistega svojega pravega potencijala in ga živeti, potem v bistvu ropamo svet enega talenta. In jaz mislim, da ima vsak človek, ki ima v sebi res eno veliko sposobnost, da je Michael Jackson v nečem, ne, zdaj karkoli pač to je, ali je to super mama, ali je to, ne vem, najboljša cvetličarka v mestu, ali je to, ne vem, karkoli, ne, vsak doma en talent in če se zaradi tistih svojih strahov, kaj bodo pa drugi rekli, ali pa jaz pa nisem dovolj dobra, enostavno zapremo, ne, ali pa kaj, če pa naredim napako, tega je ogromno, ne. Zdaj bom pa naredila napako in raje nič ne naredim, vem, da sem dobra, ampak raje nič ne naredim, ker če slučajno naredim napako, bo to pomenilo, da pa nisem dobra, ne. In ko enkrat premagamo to, ko gremo iz tega fiksnega mindseta v ta rastoči mindset, razvijajoč se, se mi zdi, pol se začnejo dogajati čudeži, ker si damo dovoljenje, damo si dovoljenje za napake, ne, damo si dovoljenje, da preko napak se učimo, rastemo, gremo naprej in to, če se vrnem nazaj k postavljanju ciljev, je tudi zelo pomembno, ne? Da vemo, da če imamo en cilj pred seboj in če je velik cilj, dajmo ga razdeliti na manjše korake, na manjše cilje in tudi vkalkulirati noter možne spodrsljaje. Ne? Jaz se, naprimer, zdaj, ker sem pač tukaj v Dubaju, se učim arabščino in sem vesela, da sem si na začetku zakupila kar 12 ur z mojo inštruktorico, ker če bi si vzela samo 1 uro, jaz več ne bi šla. Ne? Enostavno, to je toliko drugače od naše in abecede in pisanja in logike in vsega, da je to čist drug svet. Ne? Ampak sem rekla, ok, 12 ur si kupim, potem pa bom videla dalje, ali mi bo šlo, ali mi ne bo šlo in se bom kasneje odločila, ne? Ampak teh 12 ur bom naredila. In ko je minilo prvi 12 ur, sem tako, se gre, ne? Se ni tako težko, ne? Vse se da naučiti. Ampak sem se tisočkrat zmotila in tisočkrat naredila enako napako, ne? Preden sem se naučila, da je potrebno malo drugače začeti razmišljati. Ne? In pol smo ponovno tam pri pogledu na situacijo, iz katerega zornega kota gledamo, iz kakšne perspektive gledamo na določeno stvar, ne? In koliko si dovolimo mi rast, koliko si dovolimo iti čez ovire, ker kako rastemo? Sam takrat, kadar gremo čez oviro, ko sami sebi dokažemo, da smo sposobni, da smo nekaj lahko naredimo in tako lepo počasi si širimo tisto svojo cono udobja, kjer se fajn počutimo, ne? Te ne delamo nekih velikih skokov ven, ampak počasi lepo širimo. Da smo še vedno varni, pa se čutimo v redu. Tako pa nekako tudi, da smo nežni seboj, da nismo nekak neizprostni in da se ne preganjamo. To je ključno. Do sebe znamo biti zelo mačehovski veliko krat, ne?
Mm-hmm. Ravno, ker si želimo, da ja. prenesemo poraza, ki sploh kaj je poraz, ne? Oziroma neuspeha, ne? Ali pa kakega spodrsljaja. Do sebe imamo radi dvojna merila. Ja, aha. Ne? Katera kdaj? Ja, recimo se nam kaj zgodi, kaj narobe rečemo, ali pa se kje zmotimo, ali pa recimo čist taki banalen primer, gremo po ulici, pa se nam spodrsne, pa recimo pademo, ne, in se stanemo in gremo dalje. Yeah. Sebe potem znamo mučiti še kasneje, ne vem, par ur ali dni, ne, kako se mi je lahko to zgodilo, pa kako sem tako nerodna, ne, tisti naš notranji kritični starš, ko mora biti se popolno. Pa bi se, mislim, če bi se to zgodilo naši prijateljici, ne, bi rekli, pa kaj se sekiraš? Vse je okej, okay, pa se noben niti opazil ni, ne. Ampak do sebe imamo pa čist drugačna merila, ne. In ja, ko enkrat to začnemo razmišljati o tem in si rečemo, glej, se je vredo tudi tak, ne, in sebe malinko zveč vključimo, ne vem, transakcijske analizi imamo, ker se kar dosti pogovarjamo o teh notranjem kritičnem staršu, negojočem staršu, notranjem otroku, odraslem. Ne? In ta kritični starš je tisti, ki nas nenehno kritizira, usmerja, to smeš, to ne smeš, to moraš tako narediti, ne? Ko ima tista stroga pravila. In če bi le večkrat uporabili našega notranjega negojočega starša, ki nas na ljubeč način podpre, pa reče, ok, danes ti ne gre, davaj to jutri poskusiti. Ne boš jutri poskusila, pa boš videla jutri, ko boš naspana, spočita, ti bo pa to šlo. Ne? In nas na nek način tak nežno, ljubeče potiska naprej, nam daje motivacijo, nam daje upanje, nam daje neko podporo, tisto varno zavetje, v katerem lahko rastemo. Ne? In to si lahko mi sami sebi damo. Ne rabimo zdaj imeti fizično starša poleg nas, ampak lahko sami sebi podarimo ta notranji motivacijski govor. Ne. Odlično. Mm. Odlično, odlični na sveti, taki lepo res, mislim, res kar dvignejo, navdihujejo z optimizmom, navdihujejo. Ja. Petra, vi ste v Dubaju, zdaj živite, ne, preko so se pogovarjali. Mm-hmm. Ta korak je bil verjetno ta odločitev za življenje, kako dolgo že? Zdaj sva eno leto in mesec in pol, tak. Lani decembra. Ja, ker, izvolite. Lani decembra je moj dragi bil povabljen na eno konferenco sem in sva rekla, ok, greva dol, čist poslovno in bova ostala mogoče še kak teden ali dva, da se še kaj pogledava, pa pa greva nazaj. Ne? In v tistem času je bila Slovenija čist dol zaprta. Tukaj je bilo pa življenje čist normalno. Ne? In še zdaj je čisto normalno. In sva samo podaljševala in sva vsak ponedeljek zjutraj sva prišla v hotel na recepcijo in oni so se že sam smejali tam, ne? Ker so rekla, še en teden. In potem sva se začele prihajati ponudbe za delo, za sodelovanja in sva rekla, ok, bova pa poskusila. Teda v bistvu šla sva čist na en tak dopust kratek, sploh nismo planirala, teda imela smo vsak en kovček z oblačili zrave, nič kaj več, ne. In potem smo enostavno se odločila pa ostala. Takda, če bi verjetno doma planirala, da bi šla, bi bilo mnogo težje, kot pa ko sem bila tukaj, pa sem videla, kako vse skupaj poteka, ker moram priznati, da sem imela kar precej predsotkov. Uh-huh. Ne, Dubaj, arabski svet, nespoštovanje žensk, ne, ampak tega tu, to je, kot da prideš ven London, to je čist tak evropsko vele mesto, kjer je taka kotl različnih kultur, ljudi in enostavno se tu povsod se v angliščini pogovarjajo, sploh ni potrebno, v bistvu arabskega jezika sploh ne slišim. Teda je tak domače je, no. Ste začutili, da je to, ne? Naprimer, celo paleto protnine Ptuj izdelko imamo tu, naprimer, če tisti, ki je dome so. Domače, tak, res? Domače, ja. To ste zelo lepo, Petra, rekli, če bi vi načrtovali to pot, zelo lepo se to zdaj upada v najno temo pogovora, verjetno bi zadržki oziroma bi se pojavili nepotrebni strahovi, skrbi, dvomi. Ker ste prišli zelo spontano in se je vse lepo steklo in tu se šele vidi, kakve probleme si delamo ljudje, ne? Ko nekaj načrtujemo, ko nekaj snujemo, se odločamo, si se kompliciramo. Ja, definitivno.
Ne, ker to bi bilo tisoč, pa kje bom vizo dobila, pa kako bo za službo, pa kaj bo zdaj tam, pa stanovanje, pa to in ono, ne, kakšno je življenje, pa kako me bodo sprejeli. Ne. Imava srečo, ker imava tukaj že en ljudi, ki smo, z katerimi se poznamo odprej, tako da en krog prijateljev imava. Ne. Sva imela, ko sva prišla. Dobro, to je bilo 5 ljudi, recimo. Ne. Zdaj imava ogromno več, s katerimi se družimo in... je to malenkost olajšalo. Če bi bila čisto sama, verjetno ne bi se toliko začela družiti z drugimi ljudmi, pa bi res po tistih 2 tednih se odpravila domov. Ne. Zato, ker je le bila tukaj družba, pa vse je bilo toliko drugače kot doma in odprto in ni bilo nobenih restrikcij, ne, pa sva sam še, je bilo fajn, ne. Je bilo prijetno, je bilo. Ne. In je bila ta odločitev, ta korak je bil malenkost lažji. Ja, samo tako, kot ste rekli, sami si delamo izzive, sami si kompliciramo življenje in recimo pred 2 letoma, se pravi 2020, ko se je ta COVID začel, ne, sva ostala na Tajskem. Enostavno nisva mogla domov. Ne, tam je bilo pa drugače. Ne. Tam pa so rekli, enostavno več ni šlo, nobeno letalo več ni vzletelo in ni bilo možnosti. Ne. In takrat prvi tisti, kako ne rečem, šok je bil, ne, jo zdaj pa ne morem domov, koliko je to grozno, ne. Ampak, ko začneš malinkost drugače razmišljati, rečeš, gled, zdaj sem tukaj, sprejmeš situacijo, ker nad tem nimamo kontrole, ne, in ta čas, zadnji čas nam je pokazal, da resnično nimamo kontrole nad svojimi življenji v takšni meri, kot smo mislili, da imamo, ne. In ko sprejmeš določeno situacijo, se enostavno prilagodiš. In tisti čas je bil, zdaj, ko se nazaj spominjam, izjemen, je bil en tak zame, en velik del osebnostne rasti, ker sem odkrila, da tisti strahovi, ki sem jih imela prej, enostavno ne držijo. Ne? So res samo strahovi. In da je vse poteka normalno dalje, lahko živim normalno dalje, lahko delam normalno dalje, to, kaj sem predelala, pač zdaj preko računalnika, ker zdaj tako večino vsi počnemo. Ne? Online in je vse, enostavno se je vse lepo poklopilo. Ne? In teda jaz vedno rečem ljudem, ok, znajdete se v težki situaciji, ne bom rekla težki, v drugačni, ne, ker ni nujno, da je težka, ampak je za nas v tistem trenutku nepoznana in je zaradi tega malo tak strašljiva. Ne. Dajte pogledati z drugega kota. Kaj pa je dobrega v tem? Ne. In tudi, naprimer, to, kaj je dobrega v tem, je fino otroke vprašati, ko pridejo v šole domov. Koliko ste se pa danes smejali v šoli? Ne? Ker potem začnejo šolo povezovati z smehom. Ne samo, kaj ste se učili, kaj je bilo novega, kaj je pat vršica povedala, ampak kaj ste se smejali danes? Kdo je kakšno šalo povedal? Ne? Kaj je bilo lepega? Kaj se ti je lepega zgodilo? Ne? Ker v vsakem trenutku se nekaj lepega zgodi. Ne? Samo naša osredotočenost je tista, ali gledamo na vse te grozote, ki se dogajajo, ali pogledamo na vse lepote, ki se dogajajo. Ne? Teda povsod lahko najdemo, tudi na največjem razbitišču lahko najdemo kakšno rožico, ki raste, ne? Pa tisto občudujemo in opazujemo in smo srečni, da smo jo videli in da je tam, ne? Da nam je polepšala dan. Zelo strinjam, Petra, res je. Hvala. Hvala za lep pogovor. Za vse te lepe misli, spodbudne misli. Petra, čisto za konec, predno se poslodiva moto oziroma slogan, ali pa kako ne rečem, ja, misel naših podcastov je nekako gre v stilu dogodki oziroma sogovorniki, ki navdihujejo, vsebine, ki navdihujejo. Petra, kaj vam razpira krila, kaj vas navdihuje? Mene navdihuje v bistvu spoznavanje. Spoznavanje življenja, spoznavanje ljudi, spoznavanje novega znanja, v bistvu to, da lahko ker z znanjem v bistvu širimo, odpiramo pogled, odpiramo možnosti in se mi zdi, če bi ljudje malo več vložili energije, časa, truda v to, da razširijo vsaj malenkost svojo tisti pogled, svoje znanje, bi bil svet drugačen. In pa to, da naučim ljudi, da začnejo verjeti vase, ker se mi zdi, ko enkrat začneš verjeti vase, se enostavno krila odprejo.
Ne? Ker ni več tistih spon, ni več tistih dvomov, kaj pa, če mi ne bo uspelo, ker ko verjameš vase, veš, da tudi, če ta stvar ne bo uspela, bo pa uspela naslednja. Ne? In greš v tistem, za svojim srcem, za svojo strastjo, tako kot ste rekli prej, ki jo je treba najti v svojem življenju. Pa še tule, nekateri zelo razmišljajo o tem, rabim, nimam svojega poslanstva. Ne, kaj je zdaj to moje poslanstvo in iščejo tisto poslanstvo svoje kot eno tako majhno šivanko v tistem velikem kupu svena. Ampak poslanstvo si v bistvu lahko mi sami določimo. Lahko je moje poslanstvo, da sem ne vem, dober coach, dobra mentorica, da sem dobra partnerka, da sem super prijateljica. Ne rabi imeti samo enega poslanstva in ne rabi biti to vezano samo na karjero. Lahko je to, da sem dobra mama, da sem... Marsikaj, ne? Tudi, da se nauči mogoče zaigrati eno pesem na kitaro ali pa na klavir, ne? Pa zasledujemo ta cilj nekaj časa, ne? Pa potem gremo na nekaj drugega. Tudi, ni poslanstvo tak nam položeno v zipko, pa samo eno in zdaj, če tega ne naredimo, pa je konec našega življenja, ne? Tako da, sprostite se. Ja, tako, ja. Ni vse tak resno. Malo humorja je potrebno in je... Fajn je, če se ljudje, tudi za me to velja, ko smo v tistem največjem stresu, da se spomnimo, glej, sprosti se, v redu je. Ne? Petra, lep šta bi mogli zaključiti? Sprostite se. Mm-hmm. Hvala lepa za tak sproščen in sproščujoč pogovor, za lep pogovor, za take lepe energije, misli sem že tak rekla. Jaz vam želim, da uživate v Dubaju, in upam, da se srečamo, ko se, vi ste Mariborčanka sicer, ne, oziroma te zna, z teh štajerskih koncev, pa da se srečamo, kdaj je tudi uživo. No? Ja, jaz tudi upam. Hvala vam lepo za povabilo. Sem hvaležna, da sem dal vaše skupnosti poslušalcem, gledalcem, pa gled, vse dobro. Vse dobro, dajte si dovoliti sanjati, upati in pojdite za tem, kaj si želite. Če pa pridete kaj v Dubaj, pa me pokličite, pocukajte z rokavo, z veseljem grem na kavo z vsakim, ki pride sem, ker mi tako malo mi manjka naša slovenščina, ker se vsemi tukaj angliško pogovarjam in mi je tako fajn se bolj v slovenščini z nekom sest in se tako lepo pogovarjati v miru. Teda, dobrodošli. Ja, mogoče pa celo to, da vam res zgodi zdaj. Petra, hvala lepo, srečno. Hvala, nasvidenje. Večer uživa vsebine in dogodki, ki navdihujejo.